Foglovo naravno zdravilo Menopause za težave v menopauzi je zdravilo, ki ima zelo enostavno uporabljanje in ima enostaven način delovanja, zelo učinkovit način delovanja in predvsem je zdravilo, ki nas lahko spremlja tudi skozi daljše obdobje, koliko časa pač čutimo težave v obdobju pred, med in pa po menopauzi. Gre za zdravilo, ki ima kot osnovno učinkovino farmacevtsko standardiziran izvleček iz svežih listov žajblja in to je v taki koncentraciji, kot je običajno pri žajblju, če si kuhamo sami čaj, ne moremo doseči. Potrebno pa je doseči primerno koncentracijo, da so te učinki zaznavni. Menopause je enostaven v uporabi, kot sem že rekel uvodoma, kar pomeni ena tableta Menopausa dnevno. Učinki Menopausa so zaznavni predvsem v tem, da je manj težav v menopauzi, izrazite je manj težav z nočnim potenjem, vročinskimi oblivi, oziroma značilnimi valungami, kot jim rečemo. Na drugi strani pa Menopause zaznavno vpliva tudi na izboljšanje psihičnega počutja, kadarkoli je to nekoliko moteno v fazi, ko nas spremlja menopauza, ko smo v tem hormonskem prehodu, kjer se lahko pojavljajo seveda nihanja v razpoloženju, včasih tudi depresivna razpoloženja, včasih tudi prekomerna preodzivnost, ko bi radi reagirali drugače, pa nam hormoni ne dovolijo, da bi skratka v vseh teh težavah, ki spremljajo menopauzo, je lahko Menopause zelo primeren odgovor. Njegova posebnost je, da ga jemljemo tudi dlje časa, torej ne gre samo za prehlad, gre za stanje, ki ga spremljamo lahko skozi več mesecev ali let. Prav je, da ko se odločamo enkrat za Menopause, ga uporabljamo vsaj 3 do 6 mesecev, da so te učinki dobro zaznavni, da nam tudi lajša te težave, po potrebi pa ga lahko imamo tudi daljše obdobje, ko čutimo njegovo korist in predvsem zato, da imamo težav v obdobju med in pa po menopauzi čim manj in je naše življenje, kar se da spet v nekem naravnem, ustreznem ritmu. Farmedika, vaš partner pri zdravju.